Dobar dan, teden je okoli, spet smo nazaj. Prejšnji teden ste nas videli, ko smo se s celotno ekipo javili z Neretve. Jaz bi skoristil ta trenutek, da se še enkrat zahvalim družini, ki nas je tako lepo sprejela in popustila na Neretvi, nam razkazala ta njihova področja, se posvetila ekipi, povedala, kar smo hoteli in tako naprej. Zdaj, stvar je taka, da zahvaliti se moram tudi svoji ekipi, zahvaliti se moram snemalcu Luki, fotografu Aleksandru, dronistu Vidu in puncem Kaji, Sari in Dijani, ki so bile z nami, da smo pač posneli te fotografije. Zdaj nekaj, kaj je nastavilo, ste že videli v mojem prejšnjem vlogu. Neki promocijskega materijala za naprej se še pripravlja, prihaja kmalu. Bi pa ta teden izkoristil tale čas, da vas malo povprašam. Videli ste moje video, ko sem govoril o šovu Ljubezen po domače. Videli ste moj video, ko sem odgovarjal na hate komentarje. Videli ste moj video, ko sem odgovarjal na vaše vprašanje. Videli ste moj video, ko nekaj delam, se pravi Neretvo, spoznali ste, s čim se jaz ukvarjam po zimi. Ok, še z dosti drugim, ampak tu je ena stvar od tega. Zdaj me pa zanima, da me poveste, kaj bi radi v mojem videu vi gledali. Kaj vas zanima, kaj si želiste videti? A bi radi videli, kaj jaz počnem? Vas zanima kmetijstvo? Vas zanima narava? Vas zanima, ne vem, moje osebno življenje? Vas zanima to, vas zanima ono? Karkoli, zato vas prosim, da obiščete moj Facebook profil ali pa Instagram profil in me tam povprašaste o tem, kaj bi radi oziroma povprašaste oziroma mi daste na svet, kaj si želiste videti, kaj si želiste slišati. In to bomo snemali. Zdaj, glede na to, ali so moji videoti zanimivi ali ne, verjetno so zanimivi, ker ogledi kar rastejo. Tako da jaz sem zelo zadovoljen. Zdaj je pa na vas, da mi poveste, kaj vas zanima, kaj vas ne zanima. Ne vem, jaz lahko razlagam o kmetijstvu, lahko razlagam o živinoreji, lahko razlagam o vinogradništvu, lahko o sadjarstvu, lahko celotno kmetijo prekažem. Lahko vam dam kakšen nasvet, lahko gremo, ne vem, snemati vrtičkarske nasvete, lahko snemamo vrtičkanje. Se pravi, kako se poseje, kakšni so moje predlogi, lahko vam nivo pokažem, lahko vam moje predloge od živinoreje povem, lahko vam kaj o turizmu, o gostinstvu, skratka, karkoli. Vsak nasvet, ki bo uporaben, se pravi, zdaj ste že vajeni, da vsak teden prije ta tedenski vlog nekako, vsak teden lahko izkoristimo, zato da gremo na eno novo temo. Tako da, to je to. Zdaj, če bi mi pa radi povedali, da ukinem ta kanal, pa spet klikajte pa napišite mi, ukini kanal, ker te ne moramo gledati. Samo očitno, če klikneš na video, pomeni, da sem ti zanimiv, ne? Ok, rad bi spregovoril še o tem. Dosti porajen se je prišlo o tem, ali sva jaz in Kaja par. Da tu razčistimo, jaz in Kaja nisva še par. Oziroma, nisva par. Kaj bo čas prinesel, pustimo se presenetiti, ampak nisva par. Zato bi vas prosil, da me nehajte nadlegovati in še posebej njo nehajte nadlegovati. S temi vprašanji, sta par, nista par, kaj si želista, kaj si ne želista in bla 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 bla. Nisva par, evo, še enkrat uradno, trenutno nisva par. Kaj se bo s tem zgodilo, če se bo kaj zgodilo, boste vi boste prvi obveščeni. Evo, pa še en napotek. Jaz lahko naslednji teden posnamem en video, kako se obnaša do deklet. Ajde, dejmo reči, 10 nasvetov v ljubezni. Naprimer, en nasvet je, kako pristopiti do dekletu, kje dobiti pogum. Lahko vam povem, kako sem se jaz skozi osnovno, srednjo šolo in pol nadaljnem soočal s tem, da pač v osnovni šoli in pri dekletih nisem bil jih priljubljen, da pol je priljubljenost zrasla, kaj pomeni, kako pristopiti do dekletu, kaj pomeni pogum, da je včasih prav, da te je malo sram, da ti je narodno, da ti je težko. To vse pomeni, da ti ni vse eno. Če se zbere pač ene 5 predlogov, da posnamem ljubezenske nasvete, naslednji teden snemam video o ljubezenskih nasvetih. Dajmo se nekaj izmeniti. Če pride vsaj 5 predlogov oziroma 5 komentarjev, bom jaz naslednjih 10 ali pa 5 vlogov bomo videli od situacije, kako boste komentirali in kako bo posvetil tem, da posnamem 5 oziroma 10, bomo videli, kakšno zanimanje bo popolnih zmenkov. To pomeni, vsak vlog bo dolg 10 minut. V teh 10 minutih bomo posneli, kako se obnašati z dekletom, da je tu
njej najboljše oziroma od določenih nasvetov naprej in tako. Dajmo reči tako, prvi zmenek bo recimo večerja, drugi zmenek bo sprehod ob morju, tretji zmenek bo sprehod v hribih, četrti zmenek bo zmenek po nakupovalnem centru, peti zmenek bo v avtu, na drive-inu, v McDonald'su in tako naprej. No. Skratka, našli bomo 5 ali pa 10 popolnih lokacij. Tako da, dejte, če vas to zanima, mi napisati kakšno vašo izkušnjo, kaj si želite videti, kaj si želite slišati. Če imate kakšno izkušnjo z enim kakšnim bolanjem zmenkom, ki je bil super, ha bomo lahko skušali uprizoriti, kje ste že doživeli kakšen zmenk, kje vam je bil zmenk prava beda, zakaj vam je bil zmenk, pa dejmo moj kanal spraviti na ta bolj nežen, romantičen stil. Vsi vam neke make-upe predlahajo, pa tu, pa uno, pa drugo. Dejmo narediti, da bo ta moj kanal mal drugačen. Na mojem kanalu se bomo spoznavali s popolnimi zmenki. Zdaj ne bo na vsakem zmenku druga punca, zbrali se bomo eno punco, ko bo hodila z mano na zmenke. Obljubim, da zmenkov ne bomo zaigrali, da zmenki bojo pravi, pristni in potekali brez predpriprave. Skratka, čist normalno. Halo, halo, imaš čas, imam čas, greva na zmenk, se vsedeva in speljeva zmenk. Ste za? Tipka. Čas je še, da se poslovim od vas. Zanima me, ali mi boste pisali, ali me ne boste pisali. Ali snemamo zmenke, ali ne snemamo zmenku. Kaj bi si želeli videti? Tako da se že veselim prihodnjega tedna, da posnamem video, da vam napovem. Snemamo zmenke, snemamo ljubezenske napotke, snemamo kmetijstvo. Tako da res, prosim, potrudite se, iščem komentarje, iščem vaša mnenja, iščem vaše želje, iščem vaše pohvale, iščem vaše graje. Nasvidenje do prihodnič.